Beletrina v živo. Kdo bo začel? Najprej pozdravljen. Pozdravljen nazaj. Torej, prej smo govorila, da je od izida knjige minilo 4 mesece. Ja. Ali manj, plus ali minus kar dan. Kakšni so tvoji občutki zdaj, ko se je ta začetni entuziazem malo pomiril oziroma? Meni se zdi, da še kaj prihaja, veš, ta entuziazem v valih. Namreč ful se je poznalo, ko je knjiga išla, je sve tisti, ki so jo komaj čakali, ne, so jo takoj prebrali. Potem je bilo malo zatišje do Božiča, ne, zgleda, da je bilo ogromno božičnih daril. In tako enih 14 dni po novem letu se je spet usul en plaz komentarjev. Zdaj sem spet malo podoživel, knjiga še živi. Drugače pa so občutki odlični. Moram priznati, da do danes mislim, da sem zasledil samo en res negativen, pa mogoče 3-4 take bolj medle komentarje, pa drugače pa samo pozitivno. Se nekaj podobnega lahko rečem tudi jaz. S tem, da pa ena zanimiva stvar, ki se je tukaj zgodila glede odzivov publike na to knjigo, je, da ti mi pošiljaš kakšen screenshot, ljudi, ki ti pišejo, in tega je res bilo ogromno, in verjetno mi niti niso vseh poslal. In nekako v tej, kako bi rekel, striktno res literarni sceni, v tej, ko sem sicer jaz, se to ne dogaja. Mislim, dobiš kakšen mesič ali pa 2, ampak to je to. In mislim, da je to res dober pokazatelj, koliko ljudi se je knjiga pravzaprav dotaknila. Ja, jaz tudi mislim, da so kar zadela, čeprav tisti... Mene na začetku, ko sem začela pisati, me je zelo držalo, wow, kaj bo ta knjiga vse prinesla. Pol z meseci jo pa toliko ponotranjiš, da se meni danes meni se ne zdi nič tak posebnega. Ja. Zdi to čisto normalno, vse o čemer pišemo, pa vidim, da marsikateri starejši bralec, predvsem ali pa starejša bralka, dostikrat so kar malo obnemeli ob vsem, kar so prebrali. Me pa zanima, če si ti dobil kak tak, ne vem, komentar, ki je šel, ki te je totalno presenetil. Od teh tvojih, ko mene ne poznajo, na primer. Ali pa da si mi kaj zamolčal, da je bilo kaj takega. Mislim, tako ti bom rekel, dobil sem definitivno samo pozitivne komentarje. Bom tudi priznal, da ko sem pripravljal knjigo, sem dobil od določenih ljudi iz literarnega sveta, ne rekel glih očitke, ampak zakaj se ukvarjaš s tem? Zakaj se ukvarjam s tem, ker mi je izziv, ker se mi je zdela pomembna zgodba. Ampak, da se povrnem, negativnega komentarja definitivno nisem dobil. Sem dobil zelo pozitivne, mogoče me še najbolj hecni so mi bili mogoče odzivi moje mame, ki je brala tako res po delih, mislim, da je brala nekih 14 dni, in tako vsak drug dan mi je rekla, zdaj sem prebrala to, in vsakič posebej je izpostavila, pa od kje ima ta človek živce, da se ukvarja z vsem tem. Tako da, mislim, nasplošno zelo dobri odzivi. Ja, saj, kar mi je bilo zelo všeč, je, da so odzivi šli v obe smeri, pozitivni, kaj s tem mislim, in na zgodbo, in na način. Mislim, v bistvu sva, če ne lahko pohvalim, sva oba dobila ogromno priznanj za to knjigo in strani, tako kot si rekel, kako se mi sploh da, da živim tako življenje, po drugi strani so pa res si rekli, da je odlično napisana in večina je tako prebrala na mah. Ja, to je taka ponavljajoča tema v odzivih, in to je v bistvu izjemno dober kompliment. Res je. Midva z Mitjo Čandrom sva se slučajno enkrat srečala, spoznala in potem se dogovorila, da greva na kavo
iz tiste kave je nastalo povabilo, da je pa mogoče moje življenje dovolj zanimivo za spraviti v knjigo. Mi ti je bilo tako jasno, oziroma tudi meni je bilo jasno, da če bom jaz sam se tega lotil, bo trajalo desetletje. In mi je takoj ponudil, da bi založba našla nekoga, ki bi pač nekega pisatelja, ki bi nekako spadal k meni. No? In evo ga, našli so naju. Na začetku jaz vedno povem, ko govoriš svojo osebno zgodbo, je zelo pomembno, kdo je na drugi strani, ker pač tu se moraš reči, če želiš iti iskreno v zgodbo, kar sem jaz želel, potem se moraš leči do nagega. In to mi je zelo pomagalo, da mi je Davorin na prvo srečanje prinesel njegovo knjigo Psihoporn, ki mi je pokazala, da sva na isti valovni. Takrat dalje je pa steklo, mogoče v dinamiki pa ti si bolj doživljal. Ti imaš več izkušenj, pa si mogoče to bolj doživljal. Ja, mislim, povsem tehnično je to izgledalo tako, da sva se pač dobila nekih 10-krat približno, snemala intervjuje. Dinamika je pa tako. Mislim, da je to najpomembnejše pravzaprav. No? Ker kot si že omenil, če se vtaknile ne ujameta, je vse skupaj bolj meni obsojeno na propad, se mi zdi. Ampak jaz mislim, da smo se mi dva čudovito ujela. Ker tudi mislim, kolikor smo se tako po svoje različno, mislim, da se v nekih karakternih lastnostih zelo ujamemo. Ja, res je. In bolj ni treba vsake stvari razlagati. Ne, pa dopolnjevala smo se, se mi je zdelo, da včasih je, če ti je, veš, ko je tebi ostalo kje, da nisi našel naprej, mogoče jaz imel idejo ali pa kontra. Tako da se mi je zdelo, da sva res, si tudi literarno, pa skozi vse, no pač skupaj, res skupaj gradila zgodbo, zato pa je verjetno tudi rezultat tako, kot je. Ja, mislim, da je. Knjiga, jaz sem skozi svoje življenje ali pa skozi pripoved o svojem življenju pač želel izpostaviti predvsem tabuizirane teme, o katerih se ne pogovarjamo, ampak so tu med nami vsak dan. To so predvsem je to spolnost, so to droge, je to rock'n'roll. Generalno govori, ali pa sem želel prikazati tudi drugo plat podjetništva, tisto, ki je ponavadi ki jo vsi skrivamo ali pa skrivajo, o kateri se ne govori, vedno se kaže samo blišč. Pa isto govoriva o istospolni usmerjenosti, torej o homoseksualnosti, o HIV-u, o duševnih zlomih, psihiatriji. Mislim, da sva nanizala, sem kaj pozabil? Tatujih, piercingih. Sem kaj pozabil? Ne, mislim, da je to kaj. V glavnem o vsem tem je že tega dovolj. Tako da je nastal en miks, ko včasih kdo reče, da ne more verjeti, da se mi je vse to zgodilo. Najbolj zanimivi so pa tisti, ko me pa živo, zdaj nekateri spoznajo malo kasneje, ko so knjigo že prebrali, pa so potem videli, da je vse res, kaj piševa. Ne, to je hecno, sedno, to si že prej napeljal, ko je človek toliko časa v neki stvari. In pa v bistvu kar razmišljaš, vse to ni dovolj, čakam, mi dva imamo vse to, kar ste izgleda naštel, plus neprebojne Jopiče, plus Sarajevo, takoj po vojni, plus vse. In tako na neki točki sem razmišljal, pa kaj pa je, mogoče to malo tematsko prazno, mislim, kakšne teme še mogoče manjkajo, tako je že ogromno. Ja. Ampak, ne, tudi jaz se strinjam, to so absolutno teme, ki so pomembne, in mislim, da je tudi pomembno, kdo jih sporoča. Zato, ker kot si že rekel, o ljudeh v poslovnem svetu, o direktorjih, načeloma v nekem preseku vladajo neka prepričanja, in se mi zdi, da je vendarle, če sem povsem iskren, takšna zgodba o teh temah, ki jih govoriš,
ima drugačno, ne bom rekel ne težo, ne vpliv, ampak a priorno je drugačna, kot če bi recimo v istih temah govoril, ne vem, Nekaj misliš? Mislim, takoj se spremeni vse skupaj. Takoj se spremeni. Mogoče zaradi same tabuiziranosti teh tem v poslovnem svetu. a ne. Ja, pa meni se zdi tudi, ne, kar jaz doživljam, če jaz govorim o teh temah, pa ne želim, da se to čuje ošabno, ne, ko si sam svoj gospod, ki noben nič v bistvu ne more, glede tvojega kruha pa lastnega preživetja, si mogoče tudi bolj upaš. Po drugi strani pa se mi zdi, da imaš tudi to večjo odgovornost, da moraš. Ne, ravno zaradi tega, ker nekdo, ki je pri nekom zaposlen, se verjetno ne bo upal tako močno javno izpostaviti, ne, ker vseeno ne ve, kaj ga čaka. Meni je to zagotovo lažje. Ne, in zato se mi zdi še posebej, da bi bilo zelo neodgovorno od mene, če ne bi tega, kar sem dal ven, dal. Je pa se pokazalo, medtem ko smo na začetku, če smo govorili o pozitivnih pa negativnih komentarjih, ogromno je ljudi, ki so mi pisali in mi že pišejo, da jim je knjiga v bistvu pomagala. Da so se vse v nekem delu prepoznali in da jim je tudi na nek način odleglo. To je pa tako največje. Ja, tako da, če smo to dosegla, mislim, ja, da. In je kar precej in sploh vidim, da knjiga pomaga tem, kar sem res želel, da jim, to so predvsem neautirani geji, ki v bistvu še zmeraj bijejo bitke sami sabo ali pa z okolico, starši, in jim ta knjiga mogoče res daje eno moč, da vidijo, da skozi iste stvari je nekdo šel, pa je danes tu, pa je čisto ok, pa ni z njim načeloma nič narobe. Mislim, da je to, kar se reče, da je pač neka zgodba navdihujoča. Sem navdihujoča zgodba ni to, da ti nekdo pove, naredi to pa to, ne, ampak v bistvu samo, da pokaže. In ti vzameš, kar lahko. Ta knjiga je bila en svojevrstni izziv. 2 točki. Prva točka je to, da pisati biografijo v soavtorstvu z pač osebo, o kateri pišeš, ne, je vedno zelo intimno, v bistvu je intimno delo to, zelo intimno, ne, ker drugega morate spustiti k sebi. Ne. Zdaj drugič je bil pa izziv govorim prav specifično v tem, da ta čas, ko smo mi dva delala knjigo, se je Markota tudi izrisala ena precej velika kriza na poslovnem in osebnem področju. In to je v bistvu, recimo, povsem z stališča dela na knjigi, je to zelo hecno, pa mogoče tisti moment definitivno ne zaželena ali pa prijeten dogodek, ker v bistvu ne veš, kam te bo pripeljala. Mi dva smo nekako zastavila cilj, začrtala pot, imela že nekaj narejenega in potem so se stvari začele odvijati. Dogajati, ja. In spreminjati. In smo v bistvu padla kar v eno zgodbo. Ja. Še dodatno, ki ni bila sploh v planu, ne? Ne. Ampak, poudarjam, ko smo to nekako konceptualno in drugače rešila, ne, mislim, da je knjiga zaradi tega dobila še, ja. Bogatejša. Ja, tako da to se definitivno izplačalo. Bilo je pa tam recimo tak čas lani, pa še kak mesec prej, tam okoli praznikov je bilo pa precej hudo. Ja. In negotovo. Res je. Vse jaz mislim, da nihče ni pričakoval, niti mi dva nismo vedela, koliko vsebine bo, ne? Kaj šele založba. Zanimivo je, meni je bilo pač to zanimivo, da koliko smo bili dogovoreni za 12, ne? 10 do 12 avtorskih pol, nastalo jih je pa 18. Ne? Tada smo 50% prekoračila, pa še sva četala, ker mislim, da je 2 podpoglavja, ne? Da sva najmanj 2 podpoglavja vrgla ven. Hecno mi je, ker niti sam si nisem predstavljal, da imam toliko zapovedati, da bo nastalo, ne vem, toliko teksta, ne? Očitno je. Vsi me sprašujejo po nadaljevanju, kdaj boš pa reči? Mogoče še jih malo zgodi. Ne, vse je tam se. Ampak, zdaj že takoj, ko smo izdala to knjigo, sem imel neke... So kar začel film naprej. Svoje teh zgodb, ki zastavljam.
Nikoli ne reci nikoli. Ja, res je. Dobivam, ogromno ljudi vidi, da še zgodba ni končana. Ne, in mi je kar nekaj ljudi napisalo, ja, da pričakujejo, da bom razkril celo zgodbo, ko bo zaključena. Pa presenetljivo, dosti ljudi mi je reklo, da gre za filmski material. Si imel tak občutek? Tukaj ti moram priznati, da jaz skoraj vse moje literature v glavi gledam bolj kot Vizualiziraš? Ful si vizualiziram, ja. Zato tako ali tako skoraj vsak moj tekst vidim kot film. Filmsko, zato je. To mi nisi povedal. A nisem? Ne? Ja, to je vedno, že od začetka, čisto od začetka. Ko sem začel pisati, sem vedno videl kot sceno. Mislim, tako malo režijsko gledam. No. Aha, cool, viš, tako jaz gledam biznis. Ja? Ja, jaz si pa tudi vedno, ko se nekaj odločim ali pa neke spremembe naredim, jaz jih tudi vizualiziram, prav vidim kot film. Kako bi to v praksi izgledalo? Kako se bo v praksi to izgledalo, kako se bo zgodilo, če se odločam, da grem na nek sejem, oči zaprem na živi in kako tam stojimo, kako stranke mimo hodijo. Res, jaz si tudi vizualiziram in potem se mi zdi, da grem lažje do tega, če imam enkrat sliko v glavi. Mislim, mogoče pot lažje prilagodiš. No, ja, pot se mi zdi lažja polja. No, zanimivo. Ja, viš, tako da. Naslednje vprašanje spoznava tukaj, ja. Naslednje vprašanje iz publike. Kaj pa ti, Marko, bi si želel v bistvu videti svojo knjigo v kinematografih in če ja, kdo bi bil glavni igralec? Bi bil ti ali bi želel, da je kdo drug? Pa po svoje bi celo želel videti, ker jaz sem zelo samokritičen, ampak vseeno imam dovolj visoko samopodobo ali pa da vem, da knjiga je dobra. Sploh potem, ko ti res ljudje rečejo in ko ti reče več ljudi, ko je prsto na eni roki, ki jih je prebralo, da je to filmski material, se mi je tako zdelo, vse v končni fazi že vmes se je meni zgodilo, ne veš, ko sem ti, imamo celo napisano v knjigi, ko sem jo bral, že skoraj na koncu celo, se mi je zdelo, kot da sem res v nekem filmu, ne sam v svojem lastnem. In mogoče ja bi bilo to res zanimivo, koga bi pa želel videti. Iskreno poigraval sem se že v mislih s tem, tudi s tem, če bi mogoče jaz lahko to odigral. Kaj vem, mogoče sebe v tej vlogi danes ja, mlajši pa ne vem, kdo bi me, nisem še tako daleč razmišljal. Mogoče pa, nikoli ne reči nikoli, tudi da bo knjiga enkrat nastala, je bilo tu nekje zadaj, nikoli nisem vedel, kdaj, kako se bo to zgodilo, ampak če si nekaj dovolj močno želiš, potem te že nekako življenje usmeri po tej poti. Delaš kaj naslednjega zdaj ali počivaš? Sem upal, da bom počival, pa mi ni šlo. Ne, delam na romanu. Kakem? Ljubezenskem? Ne. A še ne smeš Kaj znati? povem, da ne bi preveč povedal. Če sem se v prejšnjem romanu ukvarjal s serijskimi morilci, se zdaj ukvarjam s kulti. Opa. To je ena takšna tema, ki mi še manjka. Dolgo visi na to-do listi. Ok, kdaj lahko pričakujemo? Upam, ne. Sploh ne rečem. Upam, da bo. Ok. Se bom jaz najprej zahvalil. Tako kot sem ti milijonkrat že povedal, hvaležen sem najbolj, ne vem, kdo te je sicer določil zame, ampak hvaležen sem Beletrini, da sva se našla in da je pač za vse, kar si naredil, da to je ta knjiga danes tu. Z eno besedo, vse ostalo sva si že povedali. Se smo si, ja. Ne, absolutno se strinjam in tudi hvala tebi za to zgodbo in za odprtost, da smo lahko sestavili, da smo lahko naredili. Zdaj pa knjigo kupiti. Hitro. Se strinjam. Beletrina. Uživo.